Lepo pozdravljeni, dragi gledalci in cenjene gledalke. V oddaji 7 si lahko pogledate pregled dogajanj doma in po svetu med 2. in 8. marcem. Ostanite z nami. Ministrica za izobraževanje Stanislava Setnikar Cankar je premierju Miru Cerarju ponudila svoj odstop. Razlog za to je poročilo Komisije za preprečevanje korupcije, ki je objavila podatke sistema Supervizor. Ta je omogočil razširjen vpogled v honorarna izplačila v javnih institucijah in poimensko razkril tiste, ki so v zadnjih 12 letih na ta račun dobili več kot 200 tisoč evrov. Stanka Setnikar Cankar je kot dekanka fakultete za upravo v teh letih ob plači dobila še 636 tisoč evrov avtorskih honorarjev. Premier Cerar je njen odstop sprejel, Setnikar Cankarjeva pa bo ministrstvo vodila do imenovanja njenega namestnika. Poslanci so z 51 glasovi za in 28 proti potrdili novelo zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih, ki izenačuje istospolne in raznospolne skupnosti. Zdaj bodo imeli istospolni pari možnost skleniti zakonsko zvezo ter imeti vse pravice in dolžnosti, kot so jih doslej imeli partnerji v zakonski ali izvenzakonski skupnosti 2 različnih spolov. Lahko pa bodo tudi posvojili otroke. V civilnem gibanju za otroke gre, temu sprejetju zakonske novele ostro nasprotujejo in so že napovedali zbiranje podpisov za referendum. Izvajanje tega zakona pa bi lahko preprečil tudi veto državnega sveta. Poslanci so obravnavali tudi spremembo zakona o sodnikih in sprejeli z novelo zakona o sodiščih in sodniški službi, s katero naj bi izboljšali delovanje sodišč. Pravosodno ministrstvo si je sicer za leto zadalo, da bo sprejelo kar 15 novel in 15 novih zakonov. V četrtek bodo poslanci razpravljali še o predlogih novel o državnem tožilstvu in brezplačni pravni pomoči. Ruska policija je prijela 5 osumljencev za umor ruskega opozicijskega voditelja Borisa Nemcova. V nedeljo so jih pripeljali pred sodišče, kjer so 2 Čečena, Anzorja Gobaševa in Zaurija Dadajeva, obtožili umora. Slednji je preiskovalcem vpletenost v umor priznal. Obtoženca so prijeli v Ingušiji. Dadajev je 10 let delal v enoti Sever čečenskega notranjega ministrstva, Gobašev pa naj bi delal za neko zasebno varnostno podjetje v Moskvi. Še vedno skušajo ugotoviti, kdo so bili naročniki umora Nemcova. Predsednik Rusije Putin je dejal, da takšnih političnih umorov ne sme več biti. Kremelj kakršnokoli vpletenost v umor zanika. Nemčija je po večletnih razpravah uzakonila ženske kvote na vodilnih neizvršilnih mestih v največjih nemških podjetjih. V nadzornih svetih največjih podjetij bo od 1. januarja naslednje leto moralo sedeti najmanj 30% žensk. To je zgodovinski korak na poti do enakopravnosti med obema spoloma.
Norveška je takšen zakon sicer uvedla že leta 2003 za javna podjetja, v katerih mora biti na najvišjih vodstvenih položajih najmanj 40% žensk. Temu zgledu so v zadnjih letih sledile še Francija, Španija in Nizozemska. Na najnovejši Forbesovi lestvici najbogatejših zemljanov še vedno kraljuje ustanovitelj Microsofta Bill Gates s skoraj 80 milijardami dolarjev. Bill Gates je v zadnjih 21 letih naziv najbogatejšega zemljana osvojil kar 16-krat. V zadnjem letu se je število milijarderjev povečalo za 181 in zdaj na svetu živi 1826 milijarderjev. Od tega ima 46 milijarderjev manj kot 40 let. Najmlajši milijarder je 24-letni soustanovitelj Snapchata Evan Spiegel. Najbogatejša zemljanka je Kristi Walton, vdova Johna Waltona in dedinja trgovskega velikana Walmart. Najmlajša milijarderka pa je 31-letna Elizabeth Holmes, ustanoviteljica podjetja za testiranje krvi Theranos. V Minnesoti je gluha Catherine Letourneau doživela diskriminacijo strani banke, pri kateri je želela preko elektronske pošte urejati posojilo v višini 140 tisoč ameriških dolarjev. Banka je pogajanja preko elektronske pošte zavrnila, zato je oddelek za človekove pravice razsodil, da mora oškodovani stranki plačati 155 tisoč dolarjev. To je bilo za ta teden vse. Hvala lepa za pozornost in se vidimo ponovno prihodnji teden. Nasvidenje.